Për ja, jarcu, klemnu, i ndëgoj drëzhini, pëse më këso, ose në gostam, vam përstavim, po shpeke ku botit, so, Sintesit! Evo, tu e sëtë të plotë të mdelë në ku botit, sa, po vijë karburator, po upa në vëspero, dhe vejnë kaje, këtë kuni të tajtë e shestala, që znuq, Zdaj bo jutri avto in bomo videli, kaj bo, ne. Če sem zajebo, sem zajebo in bo prvi, če povem. Bomo videli, kaj bo, glavno to je pri bavtku, kamin, bolite veličasni kamin. Veličasni kamin samo pri jarcu. Dimenzije, 2 metra krat metr, pa približno 3 metre visok. Ampak, fenomenalni kamin. Zelo podobna kopija pri bavtku, ene edino, ava, opa, samcu. Ne smet banka žlažne kapljice. Slovenski dvižnjak samo pri balku. Kje da vidi slovenski dvižnjak? Samo pri balku. Na zdravje. Na zdravje. Vsem. Zdravje. Ajde, na zdravje vsa družba. Zdravje. Zdravje.